Zato ker mislim, da je pravi trenutek, da se začnejo tudi na občinskem, na lokalnem nivoju ene politične spremembe, zato ker je moja ekipa, ki se je formirala v pobudo Goriška.si dobra, ker okrog nje se stekajo informacije strokovnjakov, podjetnikov, raziskovalcev, študentov, kulturnih akterjev in tako naprej. Mislim, da smo zreli za prevzeti krmilo občine in pokazati, da se da tudi na drugačne, alternativnejše načine voditi to zadevo. Jaz osebno definitivno v veliko večjem vložku lastne energije v to, kot pobuda pa predvsem z večjo transparentnostjo delovanja, z nekimi željami po strateških usmeritvah občine in z zakritjem partikularnih ciljev pred skupnostnimi cilji. Da je to relativno. Zato, ker je za mano precej delovnih izkušenj, ne zgolj poslovnih, ampak tudi družbeno aktivnih, prostovoljstva in dela v lokalni skupnosti. Poznam ogromno ljudi iz mestne občine Nova Gorica, poznam ogromno inštitucij, ki delajo dobro in ki lahko z mojo pomočjo delajo še boljše. Najtežja naloga bo zmotivirati celotno občinsko upravo, da začnemo biti v službi ljudi. Volivci imajo vedno prav in se bodo odločili tako, kot mislijo, da je prav. Jaz mislim, da smo mi prava alternativa in mislim, da smo prava zgodba za skupno prihodnost nas vseh.